Las Posavje med najuspešnejšimi v Sloveniji. Spominska slovesnost na Javorovici. Prvi Jožefov pohod. Dobar večer. Lokalna akcijska skupina Posavje je za obdobje 2007 do 2013 dobila v upravljanje 1,6 milijona evrov sredstev Lider za razvoj podeželja, kar jo uvršča med najbolj uspešne med 33 akcijskimi skupinami v Sloveniji. Za obdobje od letos do 2015 pa je v regiji potrjenih 9 projektov, vrednih slabih 700 tisoč evrov. V skupino je včlanjenih 29 predstavnikov iz javnega, ekonomskega in nevladnega sektorja, ki odločajo o finančni podpori projektom. Članstvo v Lasu Posavje ni pogoj za pridobitev sredstev iz naslova programa Lider. Je pa možnost, da vplivaš na pripravo razvojnih programov, lokalne razvojne strategije in da vanjo umestiš tiste stvari, za katere ti ocenjuješ, da so pomembne za razvoj tega okolja. To so edina evropska sredstva, ki jih dobi v upravljanje lokalni nivo za programe javno-zasebnih partnerstev. Se pravi, da je na članih te lokalne akcijske skupine odgovornost za izbor projektov. Postavili so si interne pravilnike, merila, kaj morajo projekti prinesti v okolje, da so lahko izbrani. Gre za takšne projekte, ki jih ni mogoče prijaviti na noben drugi javni razpis. Obnavljajo se obšolski vrtovi za namenom lastne proizvodnje hrane, vzpostavlja se, rekonstruira se čokoladnica na gradu Reichenburg, potem se spodbuja lokalna pridelava in trženje na posavskih tržnicah. Nosilec projekta mora zagotoviti tudi lastno sofinanciranje, ki ni nujno v denarju. Lahko je v delu, projekt pa mora živeti najmanj 5 let, pravi vodja tehnične pisarne. V Mokronogu se obeta energetska sanacija zdravstvene postaje, na Trebelnem pa podružnične šole. Občinski svetniki občine Mokronog Trebelno so potrebna dokumenta identifikacije investicijskega projekta že potrdili. Z naložboma naj bi pri vsaki stavbi na letni ravni prihranili po skoraj 4 tisočake. Naložba v Mokronogu je ocenjena na 105, na Trebelnem pa na 151 tisočakov. Projekte sicer vključuje ta menjavo stavbnega pohištva ter izolacijo stropov, strehe in podov. Ja, te dve sanacije sta potrebne, pač da bomo v daljšem obdobju prihranili pri energiji, ker je kurjava se iz leta v leto draži. Občina je projekta prijavila na javni razpis Ministrstva za infrastrukturo in prostor za sofinanciranje energetske sanacije stavb v lokalnih skupnostih, pri čemer upa skupaj na dobrih 166 tisoč evrov. Vendar to žal v proračunu 2014 ne bo možno, ker imamo preveč ostalih večjih projektov, to pa predvidevamo za leto 2015 in tako smo tudi prijavili na razpis ministrstva, ker so sredstva razpisana tudi za leto 2015. Na razpis ministrstva se s projektom energetska sanacija tamkajšnje zdravstvene postaje prijavljajo tudi v občini Mirna. Energetska sanacija vključuje predvsem fasado, okna, vse tisto, kar je seveda nujno potrebno, da se bo privarčevalo na potrošnji oziroma zmanjšala potrošnja kurilnega olja v zdravstvene postaje in seveda s tem tudi pocenilo ogrevanje. Naložba naj bi sicer potekala v letu 2015, še dodaja. Pri spominskem hramu na Javorovici so se spomnili tragedije 4. bataljona Cankarjeve brigade, v katerem je 16. marca leta 1944 v boju z Nemci in domobranci padlo 113 partizanov. Dogodkov z tega dne se še živo spominja zdaj že edina preživela borka tega bataljona Miša, brez katere ne mine nobena spominska slovesnost na Javorovici. Najbolj se spomnim po vse borbi, ki smo imeli skozi do Kostanjevice, gor in dol, obe smeri, ko smo tle gor prišli, ko so ležali moji soborci, celo vrsto jih je bilo prestreljeni dvakrat, čez noge in čez trebuh. In Suzana, tudi moja soborka, imela glavo razbito, tako da smo komaj prepoznali. Miša na srečo ni bila ranjena, ampak zgolj raztrgana, se je sovražnik prestrelil njeno odejo. Slavnostni govornik ob 69-letnici dogodka, župan občine Šentjernej Franc Hudoklin, je pozval, naj ne pozabimo Javorovice, ki je večen spomenik in zgodovinski opomin, da sta resnica in človečnost osnovni vrednoti, ki vodita do prave svobode in se je za njo vredno boriti. So se pa letos ob spominskem obeležju spomnili še dveh umrlih prijateljev. Se pravi glavnega tajnika
Cankarjeve brigade Jaka Rozmančiho in poslovili smo se tudi od častnega člana Cankarjeve brigade in častnega člana Gorjanskega bataljona, generala tovariša Hrena, Lojzeta Hrena. Številne borčevske delegacije, tudi občinska, so v spominski hram položile venec. Slovesnost pa so s kulturnim sporedom popestrili člani mešanega pevskega zbora iz Gorenjega Vrhpolja in recitatorji iz osnovne šole Šentjernej. Člani Lions kluba Novo mesto, ki so v minulih 20 letih pripravili že veliko dobrodelnih akcij in pomagali mnogim, so tokrat skupaj s kmetijsko zadrugo Metlika pripravili dobrodelni vinsko-kulturni večer in tako zbirali denar za pomoč belokranjski družini v stiski. V prostorih zadružne vinske kleti so s pomočjo številnih nastopajočih belokranjcev oblikovali večer, v katerem sta se kultura in vino prepletala z dobrodelnostjo. Z vstopnino, donacijami in licitacijo arhivskih vin so zbrali skoraj 6000 evrov. Tokratni zbrani denar bomo dejansko namenili družini iz Bele krajine. Zato tudi ta večer tukaj pri nas v vinski kleti. V letošnji zimi so sicer že pripravili več dobrodelnih akcij. Med drugim so kupili posebej prilagojeno hojico za fanta, ki jo potrebuje, in zbirali oblačila ter igrače, ki so jih s pomočjo Rdečega križa razdelili ljudem v stiski. Veliko humanitarnih aktivnosti pa so opravili v letih 2011-2012, ko je bil predsednik kluba Boris Dular, za kar so prejeli najvišje svetovno priznanje predsednika mednarodnega Lions gibanja. Gre resnično za delo iz prepričanja, da vsak lahko prispeva k temu, da tisti, ki nimajo, tisti, ki so pomoči potrebni, resnično nekaj dobijo, predvsem pa, da jim pomagamo, da svoje stiske premagujejo. Visoko priznanje Lions gibanja pa je prijel tudi Dular osebno, ki sicer poudarja. Tukaj ne gre za delo posameznika, niti sam predsednik, sam po sebi, niti ne pomeni, niti ni tisti, ki, na katerim bi vse slonilo. Vsak član kluba pomaga in prispeva po svojih močeh, dodaja Dular. In tako je bilo tudi na tokratnem dobrodelnem vinsko-kulturnem večeru v Metliki. Na novomeški gimnaziji so v letošnjem letu začeli z Akademijo znanja, projektom neformalnega izobraževanja, namenjen učencem 8. in 9. razredov osnovnih šol z območja Dolenjske in Bele krajine. Tretje tovrstne akademije se je udeležilo veliko število osnovnošolcev zadnjih dveh razredov. Tokrat so na delavnici geografije eni izmed 9 spoznavali čare Japonske. Hočemo spoznati nekaj novega, ne samo šola, ampak nekaj dodatnega, bolj zanimivega. Hotel sem spoznati nekaj novega, ne, da bi spoznal pač malo več, da bi si razširil obzorje. Zato, ker bomo suši zvijali, pa pač kaj malo drugačko, kar pa ponavadi, ker se samo v Sloveniji učimo ali pa v Evropi, pa nikoli več v teh drugih državah. Zanimivo, ja. Nekaj novega, ne. Tega v šoli nimam, recimo, ne, v japonski. Želimo jim pa na drugačen, sodobnejši način ponuditi neka znanja, ki jih sicer pri pouku v okviru rednega šolanja ne morejo dobiti. Tukaj so razne veščine, razne nove stvari, ki jih ponavadi v 45 minut težko stlačimo, tukaj je pa en zanimivejši način dela. Redka praksa je, da v kateri od srednjih šol svoje znanje posredujejo že osnovnošolcem. Dober obisk in odziv učencev na prvih dveh akademijah znanja pa sta dobra popotnica tudi za naprej. Iz ponovitve v ponovitev imamo večji odziv, večji interes in kar je najbolj zanimivo, danes imamo več kot 100 otrok, nekateri med njimi so prišli tudi iz šol, ki so že bile v prejšnjih rokih, v prejšnjih izvedbah, ampak so otroci zvedeli, da je zanimivo in so prosili, če se nam lahko priključijo danes. Znanje je tisto, kar nas potegne iz takšnih neugodnih razmer, kot smem priča danes, dodaja Kukčeva. Znanje in ljudje. Večji del Bele krajine še vedno prekriva snežna odeja, a to ni zmotilo okrog 250 pohodnikov, ki so se podali na potepanje po dolini reke Lahinje. Krajani vasi, živeči ob zgornjem toku te belokranjske reke, so namreč pripravili prvi Jožefov pohod po 15 km dolgi krožni poti. Ta jih je vodila skozi 10 vasi na tem območju, prepredenem z različnimi zanimivostmi in predvsem naravnimi lepotami. Fino. Fino se imamo.
Je naporno? Niti ne. Malo je blat, ampak to je od nas ne smeta nič. Lepo, lepo. Pohvalno, dobra organizacija, vse najboljše. No. Pohodnike smo zmotili pri postanku ob stoletni kapelici v idilični vasi Črešnjevec, kjer je pred 150 leti živelo 71 ljudi. Danes pa, po statističnih podatkih, tam stalno prebiva le 7 ljudi, vse ostalo so vikendi. Naredili so izredno lepo kapelco, še predvsem je zanimivo, ker je Frančiška Asiščanskega, zdaj našega novega papeža. In še veliko je zanimivosti, ki so pritegnile pozornost pohodnikov. Cerkvica v Pustem Gradcu, pa mlin v Pustem Gradcu, pa še mlin pri Zorencih in kar nekaj teh še ostali zanimivosti. Ustavili so se tudi pri izviru reke Lahinje, kjer je voda zelo čista in po zadnjih podatkih tudi pitna. V zadnjem času, predvsem ko so zgradili čistilno napravo v Dragatušu, je Lahina se zelo čistila. Ne? Vsekakor pa je s svojimi okljuki in kraškimi pojavi zanimiva za vse ljubitelje narave. No, mi smo krožno pot tudi zmarkirali, to moram reči, da nam je planinsko društvo Črnomelj šlo naproti. Ne, tudi smo z njimi z organizacijo to organizirali, saj tak pohod zahteva kar precej organizacije. In izdelati smo dali zemljevide. Zato se lahko na pohodno pot, ki se začne in konča v podlogu pri Dragatušu, poda vsak. Pohod pa bodo vnovič pripravili ob Jožefovem prihodnje leto. V Brežicah so razglasili športnike leta 2012. To sta metalca kladiva Primož Kozmus in Barbara Špiler. Med ekipami pa je slavil strelski klub Brežice. Priznanje za dosežke je prejelo 84 športnikov in športnic iz 13 klubov. Športnika leta so izbirali osmič. Primož Kozmus že ne šteje več, kolikokrat je dobil to lovoriko, a kot je dejal, mu to še vedno veliko pomeni. Jaz sem vesel v bistvu vsake tega priznanja, ker to me drži nekako. Klub, mi rekel, že zdaj kar letom še vedno na vrhu, tako da sem vesel. Vsako leto se veselim tega dogodka, že to, da se zberemo v brežiški atleti. Ja, pomeni mi kar veliko, no. Spet ena potrditev za dobro, uspešno leto. Trener strelskega kluba Ernest Sečen se boji, da bo letos težko ponoviti lanski uspeh. Mi smo v letu 2012 osvojili naslov ekipnih državnih prvakov pri članih z hitrostrelno pištolo, ki velja za najbolj zahtevno in najtežjo strelsko panogo, in pa skupni pokal Slovenije v pištoli, kjer se štejejo točke v ligah od kadetov, mladincev in članov. Športniki imajo dobre pogoje glede športnih objektov, saj so v zadnjih 3 letih dobili kar 3 dvorane in občina jim daje veliko podporo, je povedal predsednik športne zveze Stanko Tomše. Res sledi z financiranjem vadbe, z denim financiranjem strokovnega kadra, res pa je, da ugotavljamo, da smo trenutno v nekih kriznih časih, ko v bistvu gospodarstvo vse manj namenja donacij, sponzorskih sredstev za klube in se tudi klubi, društva in posamezniki v tej situaciji malce težje znajdejo. Prireditev je povezoval stand-up komik Tin Vodopivec, glasbene vložke pa je prispeval ex-band Kapele. Košarkari Krke so v predzadnjem krogu lige ABA klonili na gostovanju pri vodilni Igokeji s 75-84. Moštvo iz bosanskega Aleksandrovca so si s to zmago zagotovili prvo mesto po rednem delu tekmovanja. Prvi polčas je sicer presenetljivo pripadel Novomeščanom, odločilno prednost pa so si domačini priigrali v tretji četrtini, ki so jo dobili za 10 točk. Najboljši strelec za Krko, ki bo v zadnjem krogu gostila moštvo Skopja, je bil Domen Lorbek z 18 točkami. Čeprav se Liga ABA končuje, za novomeške košarkarje sezona še zdaleč ni končana, saj jih v pomladnih mesecih čaka obramba naslova državnih prvakov in boj za ponovno uvrstitev v Ligo ABA. Mi pa se vedno znova borimo za nove in nove zgodbe. In jutrišnje že nastajajo, zato bodite z nami tudi čez nekaj manj kot 24 ur. Nasvidenje.